Ljudskem vrtu je potekal štajerski derbi med domačim Mariborom in Aluminijem. Vijoličasti so bili v seriji težkih tekem in tokrat je trener Darko Milanič nekoliko premešal postavo v napadu, sta da njima začela Ploj in Komazec. Tole je že prva priložnost za Maribor, veliko priložnost je tokrat zapravil Ploj in zgrešil pravzaprav prazna vrata. Kmalu pa še ena priložnost za tega nogometaša, tokrat je bil natančen in popeljal Maribor v prednost z 1:0. Tekla je že 10. minuta in takoj vodstvo Mariborčanov. Na drugi strani prva priložnost za Aluminij, takole je streljal Mitja Rešek in odlična obramba Handanovića, ki je žogo uspel izbiti nazaj v igrišče. Maribor pa je bil nevaren, potem ko se je Aluminij nekoliko odprl, takole je prišel do priložnosti Dejan Mezga, vendar njegov strel je bil nekoliko previsok. Kot naslednji se je sam pred vrati Maribora znašel Robert Kureš, vendar bil v prepovedanem položaju, povsem pravilna sodniška odločitev, zadetek v vsakem primeru ne bi veljal. Do konca prvega dela pa še dve priložnosti za Maribor. Najprej tale poskus Mitje Vilarja mimo vrat, potem pa še Nikola Komazec, ki je prišel do žoge v gostujočem kazenskem prostoru. Tudi on pa je bil natančen, zmeda v obrambi Aluminija in Maribor je povišal prednost še pred koncem prvega polčasa na 2:0. V drugem delu prva priložnost za goste. Kratka kombinacija po prostem strelu, Klemen Bingo je bil tisti, ki je streljal, vendar Handanović je žogo uspel izbiti. Še en poskus tudi za Mariborčane, Agim Ibrahim je zgrešil za las, vrata Tomaža Murka, tudi najboljši strelec Aluminija v tej sezoni, Robert Kureš pa je prišel do nove priložnosti, tokrat Kureš ni bil pri strelu. Po dobri uri igre je imel Maribor priložnost, da bi povišal svojo prednost. Odlična obramba Murka po strelu Ibrahimija in še ena priložnost tudi za ekipo iz Kidričevega. Do strela je prišel Marko Drevenšek, vendar na pravem mestu spet Jasmin Handanović. Maribor je zamudil še dve veliki priložnosti. Tala je bila zares izjemna in odlična obramba Murka, ki je ves čas sledil Ploju. Na koncu je bil uspešnejši gostujoči vratar in še enkrat tudi Robert Berič, ki je prišel do zaključka, tudi tokrat pa ni uspel premagati vratarja Tomaža Murka. Potem pa sodniški podaljšek tekme in častni gol za goste, žoga pred vrata, Klemen Bingo pa je bil najvišji in tudi najspretnejši. Zadetek za Aluminij, premagan je bil tudi Jasmin Handanović in postavil je Bingo na ta način tudi končnici tekme v Ljudskem vrtu, Maribor, Aluminij 2:1.